Rezultati zaključnega računa so stanju v letu 2011 primerni, meni župan Alojz Knafel. Vemo, da so bile predhodno leto lokalne volitve in da je bil sprejet sorazmerno pozno in da so se investicije začele izvajati bistveno kasneje. Tudi zaradi zapoznelega izdajanja sklepov države, dodaja Knafel. Kljub bistveno manjšem deležu uresničenih prihodkov so sicer začeli vse načrtovane naložbe, razen pločnika Hruševec sela. Vodovod Nova Gora, ki se izvaja, obnova zdravstvenega doma, rekonstrukcija kulturnega doma, pa ne nazadnje tudi rekonstrukcija ceste skozi Jurkovas, ki se začenja te dni. Sinočnja 13. seja je bila sicer prva v tem sklicu, tako Knafel, na kateri ni bilo glasu proti, le pri glasovanju o odloku o ustanovitvi regijskega sveta jugovzhodne Slovenije se je nekaj svetnikov vzdržalo.